Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni 29. krog prve slovenske nogometne lige in sicer na stadionu Matija Gubca v Krškem. Domačini gostijo Aluminij in tole je zadnja tekma danes, potem ko se je nedavno v Stožicah končala tekma med Olimpijo in pa Gorico brez zadetkov z rezultatom, torej nič proti nič. Sedaj še v Krškem čakamo na obračun med obema klubama. Dobra, solidna žoga v petmetrski prostor, vendar Rok Idrič ni prišel do bolj čistega strela. Vseeno, tule še en poizkus in poglejte, kakšen perfekten strel je tole bil in Aluminij je povedal v 7. minuti z 1:0. Oliver Bogatinov je lahko Lukas Horvat in dober poizkus Horvata. Naprej žoga pri domačinih, Mujan s predložkom, pa takole lepa priložnost in tule je izenačenje. V 17. minuti je uspel izenačiti na 1:1. Tule podaja Skota in tule je gol Aluminija. 2:1 vodijo in mislim, da Rok Idrič strelec, da je lahko situacija potem kar zoprna, če bo imel nekoliko preveč opletov z rokami. A tole je bila podaja in solidno. Takole Jurčevič, vedno Jurčevič. Dober poizkus je bil tole strani Horvata, vendar izkazal se je Zalokar. Aluminij je v Krškem premagal domači klub z 2:1. Dober obračun smo spremljali. Ja, res je, prepočas lahko rečem preigranih. Preigrana, dva zadetka, drugi polčas pa prigrali v obrambi in zadržali to prednost. Ma ne, mislim, da smo tekmo zelo slabo odprli, da smo slabo šli v tekmo, da nismo se držali nekega dogovora. Potem po tem hitrem, prijetnem zadetku smo izenačili, imeli 2-3 situacije, katere bi mogli drugače odreagirati, kot smo odreagirali. Bili ponovno kaznovani, kot že mnogokrat letos ekipa si ustvarja, si naredi šanse, ne da, za vsako malenkost smo kaznovani, tako smo bili tudi danes. In prvi polčas ni bil tak, kot smo si ga želeli. V drugem polčasu pa fanti nimam kaj očitati, delali so, garali na igrišu, niso bili poplačeni za trud. Tak je nogomet, tisti, ki da gol več, zmaga in tako je danes zmagala srečnejša ekipa Aluminija in jaz jim lahko samo čestitam.